Dokler smo živi, je vse rešljivo. Stvari probati, pa vprašati, ker pa če ne probaš, pa ne vprašaš, ne veš, v bistvu, ne, kaj je. Do takrat je samo nula, ne. Pol pa je pač lahko ena ali pa nula. Sabo potegne celo ekipo ljudi, da vsi skupaj rastemo, potem to naredi. Ne biti len. Dobrodošli v podcastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrimo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Z mano je danes en zelo, zelo poseben gost, ki ga bom v kratkem predstavil. Miha, lepo pozdravljen. Pozdravljen, Mark, zdravo. Zdaj, jaz sem se tega podcasta zelo veselil. Ti si zelo, zelo zaposlena oseba, veliko potuješ, tako da sem zelo vesel, da sem te danes uspel zvabiti v studio, da se malo podava tvoje izjemne izkušnje in da spoznamo res tvoj impresiven background. Zdaj, z mano je Miha Senčar, direktor komercijala in solastnika družinskega podjetja Tenzor. Augusta prevzemaš CEO položaj. Drži. Tako da smo že vsi navdušeni. Leta 2021 si bil tudi mladi menedžer leta. Tudi drži. Ja. Tudi drži, the best. Zdaj, mogoče malo na kratko o Tenzorju. Tenzor je podjetje, ki se primarno se ukvarjalo z integracijo na področju tehničnega varovanja. Potem ste se pa razvili v izvajalce, ki ponuja celovite storitve oziroma rešitve na področju integracij sistemov električnih inštalacij. Tako se pravi, svojtovanje, projektiranje, razvoj, izvedba in vzdrževanje. Zdaj, na kratko, če te povzamemo, si človek besede, si odgovoren, odličen sogovornik, izjemno inteligenten, imaš zelo pozitiven pristop, rad imaš življenje. Ampak gremo še naprej. Skupina Tenzor ima trenutno 115 zaposlenih. Skupina je skupaj ustvarila 19,7 milijonov prometa. Nekje planirana rast za naslednje leto, oziroma za letos, no, je 10%, tako, ja. kar je super. In ste v bistvu res mednarodni, locirani v 7 državah, lepo se širite, tako da fantastično. Zdaj, preden greva malo pokukati v tvoje razmišljanje kot direktor, kot vodja, kot zelo uspešen menedžer. Moje prvo vprašanje je zmeri, če bila midva sošolca v gimnaziji, kakšen si bil? Si bil že takrat podjeten? Ja, to so bili odlični časi. Moram reči, v bistvu eni najboljših časov, ki se spominjam v življenju, takrat ni bilo nekih teh resnih skrbi. Čeprav sem bil že takrat zelo aktiven. No, jaz sem bil predsednik šolske skupnosti gimnazije Ptuj. Takrat sem že v bistvu v tistih časih se poskušal malo v teh vodstvenih pozicijah. Potem ustanavljali smo dijaško sekcijo kluba ptujskih študentov. Se mi zdi zelo pomembno. No, takrat te nedolžne, bom rekel še v tistem smislu izkušnje, ti že ogromno pomagajo potem za naprej. Že malo preizkusiš, bom rekel, kje so tvoji talenti, ali ti ljudje sledijo in podobno. Znaš prepričati ljudi, da ti sledijo. Drugače pa ja, imeli smo se super, jaz sem z Ptuja, na Ptuju v tistih časih, to so bili najboljši časi Ptuja za mlade. Namreč takrat je bilo odprtih, mislim, da 5 ali 6 lokalov, v katere so hodili iz cele Slovenije. In moram reči, da smo mi toliko žurali že v srednji šoli, da ko sem prišel na faks, sem se še samo učil pa delal. Veni sistema, da. Jaz sem že doživel takrat vse. Drugač pa, ja, no, to je to. Res so bili super časi. Imeli smo super razred tega v gimnaziji. Bil sem, bom rekel tak, dober učenec, čeprav res loto sem se gimnazija, mogoče kome v zadnjem letniku. Tak bi zaključil, no. Da mi povej, ko zmer dobim izjemnega gosta, kakor si ti, ki imaš različne klobuke, različne odgovornosti, od tega, da si direktor, mentor, si tudi predsednik menedžerjev Ptuja. Tako, ja. In še kar nekaj drugih klobukov, kako ti uspeva? Zmer me zanima, kako se ti organiziraš? Se v nedeljo prepravaš ali vsak dan sproti, si jutarnja oseba? Ja, jaz sem ugotovil, da moj pravi ritem je, jaz sem nočna oseba v bistvu. Tako da največjo produktivnost dosegam, ko imam mir, in to je med recimo 10 zvečer pa tam do 1-2. To je moj top čas. Pa brez jeca takrat dobim tudi najboljše ideje. The best. Tista moj čas, do 10 je čas za družino po službi, če nisem v tujini, in potem v bistvu sedem spet za računalnik in se posvetim tem nekim ostalim zadevam, bolj strateški mogoče, operativne, čez dan ti poberajo preveč časa. Je res, da sem to zmanjšal zdaj skozi leta, zakaj, ker je tudi ekipa zrasla, ker so tudi oni zrasli, bom rekel, v tem, kaj zmorejo, kaj lahko naredijo. Tako sem tega zelo vesel. No, vse ostalo, kar pa pride poleg, ne, jaz je vedno pravim,
Zdaj sem še mlad, no čeprav letos bom 40 in zdaj je tista energija še, da lahko dam nekaj mogoče širšem okolju, lokalnemu. Poskušam biti aktivn tudi združeni menedžer. Menedžer klub tu ja zaključujem, v bistvu ravno zadnjo leto še imam mandat. Povsod tam, kjer se mi zdi, da lahko nekaj prispevam, da lahko nekaj dam več, no tam se potrudim, da čas najdem. Je pa pri vsaki od teh funkcij na tebi v bistvu, bom rekel, da motiviraš, potem pa, da je prava ekipa okoli tebe, ki spelje te zadeve, ne seveda, tako da. Da se, če imaš pravo ekipo, če si v pravi sredini, to je dejstvo. Super. Ko smo že pri pravi ekipi, da mi povej, kot oseba, ki ima zelo veliko odgovornost v podjetju, zdaj prevzemaš v bistvu najvišji stolček, kaj je te pomembno, ko sestavljaš ekipo? Na kaj si pozoren? V bistvu, izkušnje so naučile, da je najboljše, če je tisti, ki prihaja v ekipo, precej različen. Precej različen od tega, da te cel čas malo, kako bi to rekel, izziva, se pravi pri tvojih pogledih. In tudi, če pogledam našo ekipo na Tenzorju, mislim, mi se znamo skregati na veliko. Zato, ker ti nasprotujoči pogledi na koncu v celi vrsti pripeljajo do najboljših rešitev, no se mi zdi. Najbolj važno je, ko iščemo pri teh mladih, ki se priključujejo, praktično samo delovne navade, pa da imajo drive. Da imajo drive, da ni, bom rekel, nekdo medel, da v bistvu samo čaka, da bo dobil neko nalogo, ampak tudi sam razmišlja, da vidi, da lahko prispeva in v bistvu razmišlja izmen okvirov. No. To in potem pa je to samo komunikacija. Ne? Ja. The best. Kakšno je pa tvoje mnenje o feedbacku? A si tudi sandwich metoda? Popaleš, pa malo skici, pa ej, ampak si pa super. Veš, tudi dosti treningu smo imeli o feedback metodi, bom rekel, tudi širša ekipa, ne za samo vodja v našem podjetju, ker vsak bistvo mora znati dajati feedback. In priznam, imam eno napako in premalo hvalim. Hvalim, ampak premalo hvalim, no in to so mi tudi moji coachi rekli, lej, premalo hvališ, ne, jaz vedno gledam, ne, bom rekel, te neki kriterij, ne, kaj se pohvali, ne, sem vedno rekel, pa to mora biti ekstra, ne. No, glavno so me naučili, da moram več hvaliti, se trudim, ampak to je eno področje, ki še moram izboljšati. Smo pa se res vsi na podjetju, no tisti, ki moramo, smo se v feedbacku učili večkrat. Smo imeli več različnih coachov, da je to čim bolj nekak boljše zapatirano. Ampak ti imaš tudi to že ekipo, je kar zvesta, ne? Se že v bistvu kar nekaj časa skupim. Ja, pri nas sploh ta, bom rekel, širši kolegi, ja, 15, 17, 20, 25 let nekateri. Tako da, naša branža je tehnološka. Kar je najbolj pomembno, nam je to znanje, ki se je nakopičilo skozi leta in dejansko zelo težko je to znanje, ne samo znanje, tudi izkušnje, ne? Ker pač eno je znanje, drugo pa potem, kakje situacijsko to uporabiš, nadomestiti. Tada se res trudimo, da smo vsi ekipa, da smo zadovoljni in da ohranjamo to znanje pri nas. Da mi malo opiš to, se pravi, delati v podjetju, voditi podjetje, ki je prisotno na sedmih trgih. Kako izgleda to? Ti si direktor komerciale, zdaj prevzemaš funkcijo CEO-ja, ampak verjetno si ti bil zelo upet, da ste odpirali nove države, nove trge. Kako izgleda to? A so trgi ful različni, moraš čist drugačne ekipe postavljati? Da nam malo to opišno. V bistvu se je internacionalizacija začela že 2002. Se pravi, takrat sta še bila ustanovitla, Albert Bene pa moj oče Miran Senčar, ona dva sta že 2002, se pravi, ko bila firma stara 9 let, sta odprla prvo podružnico. In to je bilo na Kosovo, potem isto leto še Makedonija in potem je to tak naprej sledila še Hrvaška pa Srbija in dejansko sta osnove postavila ona dva. Kar pa je bila težava takrat, da enostavno nista imela časa se sploh ukvarjati s temi ekipami. To je bolj ko ne, ker pa slovenska firma tudi rasla in takrat pred 16 leti je prišel naš generalni direktor Bojan Petek kot direktor nelasnik. No in še leta krat smo se pol začeli resno ukvarjati skupino, kot tako. Mm-hmm. Takrat smo odprli še Albanijo dodatno. To mi je izredno dosti pomagalo, ker v bistvu jaz sem prišel takrat z faksa in sem šel skozi celi ta proces. Se pravi, iskanja direktorov, teh razgovorov, potem pravni zadev in tako naprej. No in na osnovi tega smo pol postavili nekome skupino. Do takrat pa so to bile posamezne firme. Yeah. Praktično ni bilo nekih orodij, nadzora, nič. Zelo je šlo na zaupanje. Ne?
Načeloma izkušnje dobre, imamo tudi slabe izkušnje, no vse to pa te nauči v bistvu na to, da danes dosti boljše seveda to skupino vodimo, ogromno se z njo ukvarjamo. Zakaj to gre? Zato, ker smo v bistvu tu z Bojan dva. Plus tega, da sta še, se pravi, oba lastnika sta še bila vpeta operativno, ne vodstveno, ampak operativno, tako da moj oče se tudi skupino ukvarja, zato ker tu je važen konstanten kontakt. Ni, ne gre se toliko za neki nadzor, to tako imamo rešeno preko IT orodi, ampak kontakt, namreč države so oddaljene in če želimo delati na isti način kot v Sloveniji, torej isto kvaliteto, ista zagnanost, da stranke čutijo tenzor isto v vseh državah, mora biti čim več z nami. To, to je dejstvo. Zato se trudimo, no? Da bom rekel, je to redno. Tudi skupaj gremo vsako leto na izlet, cela skupina. The best. Je pa izziv. Je izziv, so različne narodnosti, različne kulture, različna percepcija. V različnih razvojnih fazah so firme. In v bistvu vsako leto se dogovorimo na začetku, v katero firmo se bomo fokusirali, da pomagamo zrasti naprej. Oh, the best. Ja. Najbolj važno, lokalni človek mora biti pravi. Pravi, mi imamo lokalne menedžerje, izvršne direktorje in to so lokalci. Pomembno je zaradi vezi, zaradi mreže in tako naprej. Drugače se niti ne predstavljamo. In v bistvu ta človek mora biti zagnan. Mora imeti tisti drive, da ima željo, da firma raste. Seveda mi se pa potrudimo, da imamo vsi nekaj od tega. Daj mi povej, recimo, ko se vi odločite, se pravi, ko mama reče, zdaj bomo pa ne vem, nekaj plasirali, pa gre potem v vse države, a je ta komunikacija, ki ti komuniciraš s temi izvršnimi direktorji, ekipami, mora biti kaj prilagojena, naprimer Slovenija versus ne vem, Hrvaška versus Albanija, Makedonija? Dobro vprašanje, ja. V bistvu ne, bi pa drugo povedal tu, ne. Ta interna prodaja, ta najtežja prodaja ever. Ja, verjetno. Se pravi, mi dosti več časa porabimo za to, da interno prepričamo in našo skupino in seveda prodajeno ekipo, da bo nekaj uspelo in da v to smer moramo iti, kot prepričamo stranko. In to jaz vedno poudarjam. Je pa dobro po drugi strani, zaradi tega, ker toliko bolj pripravljen prideš bolj na trg, bom rekel. Ne? Se pravi, ko vse te pogovore interne skupino s prodajniki damo skozi, ne smo res pripravljeni. Drugače pa ne prilagajamo komunikacije, smo si vse eno toliko podobni, bom rekel, no? Da to ni potrebno. The best. Deva se malo vrniti, ko je bil Miha star 17 oziroma 18 in ti oče podaril delež v podjetju in rekel, mali, ti si moja penzija. Ja, to je ta znameniti stavek. Ja, to je ta znameniti stavek. Dej malo piš, kako je to zgledal. Ja, to je bilo res hecno. V bistvu takrat niti nisem razumel točno, kaj to pomeni. Ne? Jaz sem bil že vključen v procese podjetja kot srednješolec. Vsako poletje sem delal z našimi tehniki na terenu. The best. Tako da sem v bistvu že spoznal, kaj v bistvu mi sploh delamo. Tudi normalno, na začetku je bilo podjetje poleg naše hiše, ne? Tam so bile pisarne, pa garaža odzadaj. In dejansko takrat skozi odraščanje sem cel čas bil zraven. Ne? Tudi jo pozval očeta, ki je definitivno en od mojih velikih vzornikov. Dejansko, kako je to handlo, kak so rasli. Tako da po eni strani itak sem vedel, da je moja pot bo povezana s podjetjem. Je pa za starše, po mojem, zdaj tudi sam sem starš, sin bo star 14 let, pa že mogoče celcet razmišljaš, ali bo moj sin, ščerka, naslednik. Vse bo videl v tem. Ne? Tako da po mojem je oče malo želel to, bom rekel, no varovalko. Ne? No, takrat tak nisem vedel, kaj to pomeni. No, pol pa na faksu po prvem letu ekonomije v Ljubljani sem se pa res začel zavedati, ok, zdaj pa zares, ne. Tako da sem se pol tudi malo več vključil čez poletje in kar je velik plus, ko enkrat ti veš, kam bo tvoja smer peljala, lahko zelo selektivno, bom rekel, daješ podarek na faksu tudi, kaj je tisto, kaj ti bo pomagalo, v kaj boš vložil več časa in podobno. Je pa čisto se tega sem zavedal, bom rekel, tam tretji, četrti letnik, no. Ko pa res rečeš, ok, to je moja smer do konca življenja, se pravi družinsko podjetje, hočemo pelati do konca in seveda je me s tem motiviral oče, definitivno. Je. Pri 18 letih ne. Pol, pa ko sem razumel, kaj to pomeni, pa absolutno to motivacija. Pa si čutil tudi, da je kakšen pritisk?
Zdaj pa moram. Standard. ne v tem smislu, zdaj pa moram, ne. Ampak pritisk se prej napraviti seveda boljše kot je, ne. Pa boljše kot je bilo en dan prej. To pa čuti, vseeno je to 115 ljudi, 115 družin. Ja. Dobro, takrat je bila, podjetje bilo takrat polovica manjše. Srečo smo imeli takrat, da je prišel zunanji direktor iz večjega podjetja, odličen mentor, ki je v bistvu omogočil, nas naučil v bistvu, kako sploh lahko eno garažno podjetje iz tiste faze pa že mednarodno raste naprej. Tako da pritisk pa vsaki dan, to pa je zdaj normalno. Ja, ampak to te krepi, ne? To te krepi. V bistvu zelo dobro odločitev, da ste dali v bistvu zunanjega profesionalnega direktorja, nekaj veliko v bistvu družinskih podjetij ne gre v to smer in potem mogoče hitro pridejo do nekih omejitev. Ne? Ja, jaz mislim, da je bila to ena najbolj pomenjena potez zgodovini podjetja. Tudi vedno rečem kapo dol Alberto in pa očeto kot ustanoviteljoma, da sta takrat zelo zrelo dejansko videla, da je čas, da naredita tak. Se pravi, prišlo sem jaz kot prvi član prve, druge generacije. Takrat se tudi je podjetje pridobilo en zelo velik posel, ki je bil dvakratnik prometa letnega takrat podjetja. In v bistvu sta zelo zrelo ocenila, no, da je čas za zunega direktora. Zdaj pa pač po teh 16 letih, bom rekel, pa evo, je čas za naslednji korak. Ful dober. Deva se malo še vtaknem, to me je zmer fasciniralo. Ko pride sin od lastnika in greš v bistvu po korakih, prvi korak, drugi, tretji, v bistvu raste tvoja odgovornost, raste tvoje položaji. Kako to zgleda? Kako te gledajo zaposleni na te? Ker po eni strani si se zmer, v bistvu si lastnik, ne? Oziroma sin od lastnika, krati pa ne, se trudiš, ampak ne. Ja, to je bilo težko obdobje. Je, ne. To vedno povem, tudi dosti krat McDonald govori, no, ki je v podobni situaciji zdaj, pa si res poskušam vzeti pol urce, tri četvrt urce, da malo razložim. To je zelo težko obdobje. Namreč prideš na firmo, tam je pač v celi skupini takrat bilo 65 ljudi, ki vejo, ne predstavljajo več od tebe, o tistem, kar v bistvu boš ti delal. In jaz mislim, da tu treba celo zadevo vzeti res zelo ponižno, no, če lahko tako rečem. V bistvu poslušati, izkoristiti vse ljudi kot mentorje in šele, ko si res prepričan, se pravi, ko dovolj samozavesten, da potem pokažeš svoje znanje in to pa pol ljudje cenijo. No, vse jaz sem tako to doživel, je pa bilo ogromno zanimivi situacij. Zelo pomembno je pa to, kar si omenil sam. Si v glavi razčistiti, da si lastnik v bistvu enkrat na leto na skupščini v smislu nekega vplivanja. Drugo si pa zaposleni. Ne? Takrat, dokler nimaš, bom rekel, neke vodilne pozicije. Mislim, da je to veliki problem, no? Na splošno pri družinski podjetji. Enostavno, družinski člani mora imeti zdravo kmečko pamet, da si to sami pri sebi razčistijo. Yeah. Mi smo imeli še posebno situacijo, ne? Se pravi, Bojana kot ne lastnika direktorja, potem dva lastnika ustanovitla, ki sta še vedno bila tisto eno leto, ko bom prišel operativna, pa potem jaz kot tretji lastnik, ki sem pa v bistvu bil takrat še niti član kolegija, recimo, ne, ko bom prišel, ampak na eni nižji poziciji. Ne. In res je tu ogromno potrebno enega pazljive komunikacije, no, dosti krat vdihniti, pa v bistvu zaupati tistemu, ki smo vodene zaupal. To je to. Tudi, jaz vedno tudi rad povem to, recimo, če jaz Bojana nisem uspel, tudi še zdaj tako funkcioniramo, do avgusta, če jaz Bojana nisem uspel prepričati nekaj, da je nekaj dobro, potem se nisem dovolj dobro pripravil. In to sprejel kot odločitev. Se pravi, vseeno je Bojan tisti, ki na koncu kot odgovorna oseba podpiše. Ne? The best. Ja. Kaj me še zanima, ko si se v bistvu podal po tem zrstopničkah, če lahko temu tako rečeva, a je bil kakšen, američani temu dosti pravijo, aha moment, aha trenutek, ki si se rekel, to je to, uživam v temu, to je moje legacy, jaz bom iz tega naredil ne podjetje v sedmih državah, ampak podjetje, ne vem, globalno, še večji uspehi, še bolj globalno. Ma ja, seveda itak. Mislim, ko gledaš našo ekipo, pa vidiš, kakšne produkte, ker mi po eni strani smo integrator, to pomeni, da neke stvari kupimo na trgu, pa jih pol montiramo, vzdržujemo, po drugi strani imamo pa ogromno rešitev, ali softverskih, ali hardverskih, ki jih mi sami proizvajamo. In mislim, tu še je toliko potencijala. Na 30. obletnici lani sem rekel, da v bistvu samo, če to znanje, ki ga zdaj slovenska firma pa ima, prenesemo v vse države, kjer smo že prisotni, smo lahko 4-5 krat večji.
Super. Ne, se pravi, zagon tu je, imamo odlično osnovo, tako da aha momentov je ogromno. Ne. Kaj še le nadaljna internacionalizacija, se pravi, v Avstriji že delamo, v Nemčiji smo že začeli, se pravi, prvi projekti so bili izvedeni, naš softver prodajamo preko partnerov, Bulgarijo, Romunijo, kar nekaj držav, ampak odprtega še ogromno. Se pravi, gre samo za fokus, tisto, kar se na začetku leta odločimo, da bomo se fokusirali in to je to. Prej sem te malo sprašal, kako razmišljaš, ko si postavljaš ekipe, pa greva zdaj v kontra. Kaj bi pa rekel, da so tvoje dobre lastnosti kot vodja, kot CEO, malo kaj postaješ zdaj? Ja, jaz bi rekel definitivno pozitivnost. Redko kdaj sem sploh slabe volje. To je res, to lahko potrdim. Redko kdaj sem kdaj zmučen, ampak redko kdaj sem res slabe volje, pa v vsem vidim rešitev. In mislim, da je to zelo pomembno. No. Najhujše je, ko nekaj zašteka, da še dodatno nalivaš na ogen slabega vzdušja. Ne. Se pravi to, mislim, da sem zelo odprt človek, pa tudi empatijo imam na zelo visokem nivoju. Včasih nekateri pravi celo na previsokem, ampak mislim, da to je pozitivno. No. Je to pozitivno. To, potem pa ta zagon. Se pravi, ne more ekipe voditi nekdo, ki ni zagnan sam. Ki ne zna, ki nima drajva, da se raste, se pravi, da si res tak dan boljši, da greš na novi trg, da daš novi proizvod na trg. Jaz mislim, da je to tono. The best. Glede to, da ste zelo v bistvu inovativno podjetje, zelo usmerjeno v tehnologije. Kako imate razdelan to, v bistvu, demo delati napake, da bomo odkrivali nove stvari? Kako tle gledate na ta proces? Ja, oziroma, nava rekla napake, no, bo rekla poskuse. Pa ne, pa vse so, ne, dejansko mislim napake, poskuse, karkoli. Ja. To pa vedno najlepše povzame naš tehnični direktor, Tadej. On pravi, on je pri nas zdaj že 22 let. Jaz mu pravim, da je Dexter, ne, iz tiste risanke Dexter, ker je res one in a million, bom rekel, v smislu razvoja in vsega. In on vedno pravi, glej, glavno to, da smo mi neke te nove stvari razvili, je to, da je podjetje nikoli se ni v prvem dnevu spraševalo, ali je to ekonomično, pa bo to ekonomično ali ne. Se pravi, ni šlo samo za invencije, ne, to, kar bomo lahko prodali, ampak smo tudi poskušali na pamet. Dosti novih produktov, ki danes prodajamo po vseh državah, smo razvili iz čisto idej, ki smo pač poskusili na začetku. Super. In mislim, da to zelo pomeno, imamo tudi taki odnos, o napakah se seveda pogovarjamo. Ravno zadnjič smo se pogovarjali, da se ne spomnimo, da bi za napako koga sploh kaj kaznovali. Gre se za to, da takrat naredimo sestanek, se vsedemo, ok, mogoče se malo pojezimo, ampak bistvo je ključno je to, da ugotovimo, kako več tega ne bo ponavljali. The best. Prej sva se že malo dotaknila, ki si že malo omenil mentorje, spravo očeta, zdaj generalnega direktorja, pa tudi ti si mentor. A je še kakšna taka oseba, ki te je zaznamovala na tvoji karierni poti? Ja, oče, tako kot sem rekel, definitivno, no pa dedek. Dedek je pa bil samostojni podjetnik še v tistih starih časih, ne? Klepar. On pa imel eno tako zdravo kmečko pametno. Res, tako, ko je nekaj povedal, si mislil, pa ja, se je to logično, ne? In se mi zdi, da to tudi je ena zelo pomembna lastnost, no, vodje. Da znaš, pa seveda tudi ekipe, no, članov ekipe, da znaš po zdravi kmečki pameti neke stvari presoditi, to sem že 100-krat povedal in res stojim za tem. Včasih ni treba komplicirati. Tako da, ja, oče, dedek, bom rekel, od teh liderjev svetovnih, pa nimam nekih vzornikov, no. Nimam, rad poberem kakve dobre ideje od vseh, da bi pa rekel, evo, en pa me zdaj absolutno v dušo, to pa ne. Ok, the best. Koliko si ti zdaj pomembno za enega liderja, tako kaj si ti ta mednarodna komponenta, veš, se mi zdi, da dostikrat ljudje se zelo fokusiramo, znamo malo omejiti, če greš pa v bistvu malo ven pogledati, tudi vi ste zelo mednarodni v sedmih državah, koliko je to danes pomemben za nek biznis, pa tudi za mindset? Jaz mislim, da je zelo pomembno, v prvi meri, ok, za rast podjetja, v drugi meri, dobri zaposleni. Se pravi, dobri člani ekipe, ki so ambiciozni. Jaz mislim, da moraš v vsakem trenutku iskati nekaj novega.
Zato, ker drugač bo pač sam zaposleni, mogoče taki, ki je, bom rekel, ima res ambicije, začel iskati nekaj novega. In naša mantra je rast, mora biti rast. In rast v smislu geografska in v revenueju in v proizvodih, zato ker to v največji meri omogoča, da ti zaposleni z nami ostajajo 25, 27, 22 let. Yeah, wow. Ne, dejansko torej ti top, ta top kader. No. Tada, iz tega vidika se mi zdi pomembno mednarodna komponenta. Potem, kje se je pri nas pokazalo, zelo pomembno. Mi smo se začeli v bistvu internacionalizirati zaradi tega, ker smo sledili stranke po regiji. Torej, takrat se je začelo to s trgovci. En trgovec, ki je bil v Sloveniji, je zelo verjetno bil tudi na Hrvaškem, pa v Srbiji, Makedoniji, Bolgariji, Romuniji. No, in dejansko to je bil tisti push, da se je firma začela internacionalizirati. Ne? Tako da ima potem neka stranka lahko eno točko kontakta in seveda mi obljubljamo isto kvaliteto in isti način dela v vseh državah. Tako da z tega vidika je pomembno, ker si s tem razširiš, bom rekel, in izboljšaš pozicijo za pogovor pri stranki. Pa še to, na vsakem trgu se nekaj novega naučiš in najverjetneje je to, kar se tam novega naučiš, lahko pelješ potem vse ostale trge. Oh, the best. In tu pa je malo zamika, bom rekel, v nekih razvojih ali pa v težavah. Ne? In mogoče ena težava, ki jo mi potem rešujemo s kako posebno rešitvijo, se prej pojavi v Albaniji kot Sloveniji. Potem pa ugotovimo, ko tako rešitev naredimo, yeah. Da pa glej, pa to je pa upsell potem po celi regiji. Ne? Da se mi zdi, da ti da tudi to širino. Še pa zadnja, mogoče, no, ko si mednaroden, ko si dovolj velik, si zanimiv za večje koncerne, ki deluje pač potem po teh regijah. Mi delamo z ogromno mednarodnimi velikimi trgovci. To pa je nekaj najboljšega, kar se ti lahko zgodi, zaradi tega, ker se ogromno, ogromno naučiš. To so podjetja, ki so, ne vem, 3000 trgovin, so prisotna v 100 državah. In dejansko lahko ogromno dobrih teh procesov, praks preneseš potem tudi v svoje poslovanje. No. The best. Ok, zdaj, kaj sli to omenil, te moram praviti. Kupa se pored smo pogajaš takim velikanom? Ja, je zelo različno, bom rekel, ne. Vse tako so pogajanja. Ne. Obstajajo knjige, ki ti svetuje, kako bi se pogajal, ne, ampak realnost je potem takrat za mizo. Ne. Imamo razne izkušnje od tega, da smo prišli na pogajanje v eno sobo, dva, tam pa na drugi strani bilo pa 17 ljudi. Od tega, da se mogoče s kakim mednarodnim trgovcem zmeniš ali pa stranko dogovoriš, dosti lažje in dosti hitreje, bom rekel, ker imajo toliko izkušnji iz drugih držav, da vejo, kje je tista neka normala. Ne. Namreč večina večjih mednarodnih strank mislim, da bolje razumeno, da za kvaliteto in za to, da imajo neko centralno točko kontakta in potem isti servis v vseh državah, kjer jih mi lahko pokrivamo, je mogoče tudi neko premijo treba plačati. Mm-hmm. To se mi zdi ta mogoče razlika. Tako da razno razne izkušnje. No. Ena izkušnja z enim velikim, ponovno enim velikim trgovcem v času korone preko Teamsa, to moram reči, to je bilo grozno. To je bilo grozno, sploh nisem bil tega navajen. Enostavno zgubiš ogromno informacije, ki so potrebne pri, bom rekel, nekem uspešnem pogajanju. Ne. Pa ni slike, pa ni občutka tistega pravega. No. Ja, ja, predvsej drugačne. Ja. Deva se malo še dotakniti, tako zelo, zelo tako nehvaležno vprašanje, ampak moram zmer malo podrzati. Če bi šel nazaj, a bi kaj spremenil? Ali pa bi si dolgo še na svet? Ma ja, dosti sem razmišljal o tem. Edino mogoče, kar bi spremenil, pa mislim, da bi to tudi pomagalo podjetju, pa tudi meni osebno, no, je, da bi pa vseeno morda v mestno obdobje neko delal nekje druge. To na kakih korporaciji, po možnosti. No. Vseeno se mi zdi, da bi to lahko pomagalo. Ne vem, če bi bilo boljše, oziroma če bi, bom rekel, ta prehod v podjetje je bil hitrejši, ampak zdaj, ko tako razmišljam, pa tudi, če gledam Bojana, recimo, ki je prej delal na teh večjih podjetjih, ti da neko večjo širino. Mogoče to je edina stvar, ki bi spremenil, drugače pa v bistvu ne. No. Živim po načelu, da je življenje kratko in da vseeno ne smo kratek čas na svetu in da treba v bistvu dati vse od sebe, evo, da... Super, sprav načelo jolov, jolili vam. To je to. Daj mi povej še malo, en izmed tvojih klubukov je tudi, da si predsednik kluba ptujskih menedžerjev, pa tudi zelo si opet v združeni menedžer. Kako vidiš to danes? Koliko je to pomembno, ko si podjetnik, menedžer, da si del enega tazga ekosistema?
Jaz mislim, da je, no, vsaj, če gledam osebno, da je zelo pomembno. Mreža je nekaj, kar je pomembno, če hočeš biti, bom rekel, uspešen, hočeš rast, moraš izkoristiti v nekem trenutku neko pomoč, karkoli. Tako da se mi zdi, da za vsakega podjetnika, menedžerja, menedžerko, to je absolutno pomembno. Združenje menedžer, če pogledam prvo večje združenje, no, izredno dobro organizirano, super teme, ogromno ljudi, zanimivih sem spoznal, tudi če znaš poslušati, če si odprt, bom rekel, tudi kakšna rešitev pade. In isto gledam na Manager Klub Tuj, no, mi smo pa manjša organizacija, kjer pa še mogoče to še bolj pomembno, se pravi res iz tega našega okolja, no, tujskega, in si pomagamo. Tako da ja, absolutno pomembno ta združenje. Dobest. Deva se še malo dotakniti prostega časa oziroma stres managementa, če temu rečeva. Danes je kar ljudje smo kar pod pritiskom, tehnologija je v bistvu vse pohitrila, to hitre tempo, več klobukov imaš na sebi. Kako skrbiš, da en dan ne rečeš, dovolj je, jaz sem burnout dosegel in rabim. Da sem malo pohecal, ampak v vsakem hecu neke resnice. Žena meni to pove, ko je dovolj. Tako da moja žena je moje sidro, ko je res preveč. Ne? In to se ji tudi dosti krat zahvalim. V bistvu me ona malo zaštopa, sam niti ne vidim, po pravici povejeno, dosti krat. Kako ta stres menedžiram? Ja, crossfit. To mi pomaga, torej šport. Moram reči sicer, da zadnje, recimo 14 dni nisem uspel priti, drugače trikrat na teden crossfit. Imamo tudi dva psa, tako da nisem si mislil v življenju, da bom kadarkoli imel v bistvu psa, ampak zdaj vozim tudi na sprehode. No? In moram reči, da ravno prejšnji teden, evo, je bil malo napet petek, pa sem rekel ženi, veš kaj, danes grem jaz, rabim malo zraka, rabim malo lufta, no, pri nas rečemo na Ptuju, da se malo razbistrim. To, pa evo, kako pivo s prijatelji in dopust. The best. Sej, če se samo dotaknemo še prej tega tvojega položaja, da si predsednik menedžerja Ptuja, tam je v bistvu kar tak lep ekosistem, ne, velikih korporacij oziroma podjetij se naredi na Ptuju, ne? Ja, dejansko na Ptuju, se pravi Perutnina na Ptuji, ne, potem Talum, Kidričevo, ja, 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 zelo ja. Veliki podjetje. To seveda omogoča tudi dober dostop vsem lokalnim manjšim podjetjem, se pravi dobavitlom. Perutnina Ptuj je izredno uspešna, lani so rekord postavili, ne vem, če kdo zasledil od poslušalcev, mislim, da čez 500 milijonov prihodkov, pa 95 milijonov čistega dobička. Ne. Tako da od vseh teh večjih firm se seveda lahko tudi vsi učimo. Ne. In recimo predsednik uprave Taloma, Marko Drobnič je član Manager Kluba Ptuj, tudi bivši predsednik, še vedno aktiven tudi v upravnem odboru, res pomaga. Ne. Pol pa je nastalo kar nekaj podjetij, bom rekel, te velikosti, ja, tam do 25-30 milijonov evrov prometa, seveda že resna podjetja, in to so vse člani, v bistvu naši. No. Super. Dosti je teh, ki pošiljajo delovno silo v tujino, to je en taki, bom rekel, otok teh podjetij je Ptuj, malo jih je zdaj tepe ta novi zakon, tega se težko izognem, moram povedati. In ta ekosistem živi, da, zdaj so se začeli pridruževati tudi podjetja z Maribora, z Murske Sobote, z Celja celo, Slovenski Konic, ker dejansko takih manjših klubov ni veliko, no, še delojočih, ki bi bili toliko aktivni, ko mi vseeno naredimo 12 dogodkov na leto, nekaj je takih tradicionalnih. Super. Ja, malo karierni sejem, mogoče samo en komentar, ne. Mi smo se odločili, Manager Klub Ptuj, občina Ptuj, vse šole na Ptuju, potem Klub Ptujskih študentov in pa Zavod za poslovanje, da pač ne bomo čakali na ukrepe, da bo naši mladi prenehali iti iz Ptuja, ampak smo naredili eno delovno skupino. Super. In res, res trdo delamo, da v vseh teh aspektih, torej teh deležnikov, ki sem jih naštel, da poskušamo skupaj zadržati mlade na Ptuju. Tak kar resen projekt, sicer ja, srednjeročno, dolgoročno, ampak ta karierni sejem na Ptuju je... Ali že deliš kakšen del tega, ja, te super iniciative? V bistvu zdaj ta osnova iniciative je, da naredimo, da se ne čaka na okvire, ki bo jih postala država, torej kak se bo spremenil šolski sistem, davčna politika in podobno, ampak da pogledamo vse možne okrepe, ki lahko naredimo sami, ti deležniki skupaj.
pač, če hočeš, da mladi ostanejo v mesto oziroma celo se priseljujejo, je prva osnova, da je na koncu koncu tudi mesto brand. Se pravi, da, je, da postane tuj brand. Glej, tuj je mesto, kamor bi jaz rad šel živeti, zato ker je tam dovolj stanovan, dovolj se dogaja, fino za družine in podobno. Potem, torej, že v osnovnih šolah usmerjati torej osnovnošolce, da sploh zberajo pravo šolo. Mi se potem pogovarjamo v srednjih šolah, ja, zdaj pa je v elektro srednji šoli je pa en razred. Na Ptuju pa je potrebe po 150 električarjih, na primer. Torej, da že v osnovni šola začnemo usmerjati sami lokalno, mogoče v kjero smer bo potem šle potrebe po zaposlovanju. Srednje šole, spet jasno, fakulteta, pa potem že službe, ne? Potem klub študentov, tu ima težav. Ni, imamo sicer više šole, nimamo pa fakultet, ne? In potem grejo študirati Maribor, grejo študirati Ljubljano, Koper, nekateri celo v tujino in večina je tam ostane. In to je za lokalna podjetja strašno slabo, tako da v bistvu smo vključili klub študentov, da, ker smo ugotovili, da študenti ptujčani, ptujski podjetji sploh ne poznajo. Spravi, vsi poznajo Pretnino Ptuj, vsi poznajo Talom, te, bom rekel, velikane, ne? Zelo dobro situirani srednje v velikih podjetjih pa ne poznajo. Torej, poskušamo in pomagamo, da se v bistvu ta brand tudi ustvari. No, potem je še tu razvojni partner Bistra, ki pa bo nam pomagala z razpisi. Namreč to zdaj delamo vse pro bono, delamo vse z sponzorskimi sredstvi, torej smo pa ugotovili, da ta dejavnost pa še kar nekaj razpisov in se Bistra tudi pridružila kot partner. Tako da, zelo širok koncept, ko smo ga zastavili na PowerPoint prezentacije, je zgledalo easy. Zdaj, ko dejansko, bom rekel, že kar krepko delamo, zdaj tretji karjerni sejem, pa leto pa pol delamo še naprej na drugih inicijativah, se pravi, super, na platformi, ki bo vse povezovala te deležnike med sabo, pa vidimo, da je kar zalogajno. Ampak bo uspelo, smo pozitivni. Ne, ful dober, držim pesti, res take inicijative so vrhunske. Ja. Daj mi pa je, kako pa gledaš ti na generacijo Z? Se pravi, to je zelo zanimiva generacija in že z večjimi kolegi, menedžeri, podjetniki sem se pogovarjal, da je to generacijo zelo težko, bom rekel, zadržati pa navdušiti, ker ima mogoče mehen drugačen tempo, vrednote. Je, se strinjam in po pravici povedano, še sam nisem zelo uspešen v tem, bom kar odkrito povedal. Smo pa, tudi zato smo recimo, evo menedžer klub tu je lansko leto povabil na predavanje dr. Maja Fesel Kamenik ravno o tej temi. Zato, ker mislim, da še nišče ni našo od teh, bom rekel, tradicionalnih starejših podjetij v naši okolici dobrega ključa. No. Zaključek je tak, v bistvu moramo se učiti, kako z generacijo zadelati in se prilagoditi, drugače ne bo šlo. Ne. Imajo dejansko čist drugi nazor. Jaz sem ti prej rekel, mi si želimo, da so ljudje čim dlje pri nas. Ne. Generacija z bistvu je zelo enostavno skače z cveta na cveče, lahko tako rečem. Ne. In nimam še recepta, kako bo nam uspelo z generacijo z oblikovati tako ekipo, kot imamo zdaj recimo, ki bo z nami 15, 17, 20 let. Tako da tisti, ki ve, naj sem javi. No. Ja, tu sem zelo odprte glave za vse na svete možne. Bomo dal tvoj kontakt. Ne, vse to je res ena taka velika uganka. No. Mislim, odlični ljudje so. Ne. Res dosti bolj napredni, bom rekel, v tem času, ko ne vem, prideš z fakultete, kot smo bili mogoče mi takrat. In dejansko se moramo naučiti, no, kako jih poslušati, razumeti in delati z njimi. Res je. Deva se še malo dotaknet, glede to, da se pogovarjamo, da je Beyond Leadership tematika tega podcasta, me zanima, ko si ti rastel skozi kariero po različnih stopničkah, kako bi rekel, da se je tvoj slog vodenja spremenil? A se je kaj spremenil? Si bil mogoče na začetku malo bolj... Jaz osebno vem, da ko sem jaz šel po neki karierni poti, sem bil na začetku zelo impulziven, tudi malo bil ego v igri, tako zelo sem se počutil, wow, da sem pa na vrhu sveta. Pot pa hiter udar, pa rečeš, zdaj pa prejmo malo, kakšen korak, ne. Ja, v bistvu jaz od nekdaj, če pogledam nazaj, sem zelo situacijski, ne. Zaradi tega, ker osnova mi je bila, se pravi, komercijala prodaja,
kjer si itak vsako uro situacijske čiste in se prilagajaš, ne, in zelo različnim strankam in ne vem, ja še imam nabavo prek dobavitlom in vsemu, tako da v bistvu isti stil je tu. Jaz mislim, da ni enega stila, ko rečeš, evo, tak sem pa, ne vem, avtokrat in to bo top za vse ljudi, na naši firmi in zato mi rasli, ne vem koliko. Ne. Jaz mislim, da moreš čisto od situacije do situacije odvisno pač vstopiti. V nekih trenutkih moreš, bom rekel, po domače vdariti po mizi, v drugih trenutkih je tu veliko več neke empatije, razumevanja, pogovora in potem delegiranja. Ne. Glavnem, zelo, zelo različno. Ni enega stila, to je moje mišljenje. Deva se malo dotakne, se strinja s tabo, ker moraš zelo različno delegirati na različne situacije. Tako da se čist strinja s tabo. Peva se malo dotakn, če zdaj sva šla na ta business aspekt. Mogoče ja, še zadnjo vprašanje na business aspektu, pa gre pol malo na personal life. Kakšno imaš pa ti kaj vizijo oziroma cilje zdaj? Augusta prevzemaš, novo odgovornost, novi čevli, nov klobuk? Ja, v bistvu tiste ostale klobuke imam malo na stran. To je prvi cilj. Zdaj, primarno je seveda Tenzor, kot In to je to, torej nekatere te druge klobuke dajem na stran, ker je to edino mogoče. Mi se o tem prehodu pogovarjamo že vrsto let. Torej, to je res dobro planirano. Bojan še z nami ostane eno leto in potem imamo čas, da naredimo ta mehki prehod. In iščemo v bistvu potem naprej zelo podobnega človeka Bojanu. Mi da smo si v določenih pogledih zelo, zelo različna in v bistvu bomo iskali podobnega človeka njemu, zato ker smo ugotovili, da v bistvu ta kombinacija Bojana in mene dobro funkcionira. Zelo komplementarna. Ja, to je to. Tako da ta plan. V planu je nadaljna internacionalizacija pri velikih projektih. Postavili smo si zelo dobro ime v Avstriji, v Nemčiji, na res velikih projektih, celoviti elektroinštalacije, tako da gremo v nove države, pa potem ekspanzija tega lastnega prodajnega programa, kjer smo mi proizvajalec. To so pa parkirni sistemi, potem programska oprema za poslovno inteligenco v trgovinah, pa programska oprema za vodenje prometa po logističnih objektih in industrijskih. Ja, tako da smer je že določena. V bistvu in na tem delamo vse aktivnosti marketinške, zaposlovanje, vse je že, bom rekel, v tej smeri nastavljeno. Super. Deva, to sem te malo pozabil vprašati. Sprav, ena stvar je, da ko priješ na neko parkirišče, senzorju se to vi pokrijete. Potem recimo, zdaj sva lih v BTC-ju, se pravi, greš v dvorano A, se sprehajaš noter, kaj vse lahko vi pokrijete? Ja, v bistvu osnovo tisto, ko smo začeli, torej tehnično varovanje, ne? Potem business intelligence, torej štetje obiskovalcev, spremljene gibanje obiskovalcev, prepoznavo spola, prepoznavo starosti, to se dela z AI tehnologijo v krajeno v kamere, potem požarno varnost, digital signage, torej ekrane, v trgovinah, naprimer elektronske cenovke. Zelo, zelo smo razširili, naš prvi tista mantra je bila torej varnost ljudi in premoženja, ne? Potem smo pa to razširili v nekem drugem koraku v povečanje dobička naših strank. Torej vse, kar ne samo, da zmanjšujem manko, ampak tudi poskušamo dvigovati prodajo, ne, recimo v trgovinah. Potem pa smo že na, bom rekel, celotnih stavbah, ne, kjer pa danes od projektiranja pa potem do vzdrževanja na ključ lahko v bistvu prevzamemo celo elektroinštalacijo. Najlepši primer, skladišče Tedi v Sežani. Tam smo na ključ, torej iz nule sprojektirali stavbo, prvo dali seveda ponudbo, sprojektirali celotno elektriko, vse podsisteme tehničnega varovanja, potem tudi ta logistični naš softver, ki vodi na osnovi prepoznave registrske tablice vozilo in seveda se zdaj to tudi vzdržujemo. To je, bom rekel, tak je najlepši primer. Delamo v petih vertikalah, torej industrija, logistika, trgovina, hoteli, terme, potem promet, in pa knjižnice, to so nam teh pet glavni vertikal in vsaki od teh vertikal smo zdaj, bom rekel, zaprli ta krokno, da lahko, ko se nekaj v teh vertikalah na novo gradi, lahko v celoti prevzamemo električni del z vsemi pametnimi inštalacijami. The best, top. Peva še malo na tvoje osebno življenje. Se roke prej so se malo dotaknila stresa, hubijo. Ko ne delaš in ko se vzameš čas zase oziroma z mojco in z družino, kaj gledata? Kakšne serije, filme, kaj imate rada? Kaj imaš rada?
Ja, moram reči, da zadnje čase kar skup gledamo serije, kar je zanimivo. To se je v koroni v bistvu ta trend začel. Ne? Načeloma nisem nikoli gledal ful televizije, zdaj pa kar je rada pogledamo. Drugače jaz dosti berem, čitam. No? Sploh na dopustih, včasih sem prebral po par knjih v bistvu, no, na dopustu. The best. Ja, kaj pa je kakšna taka, ki bi omenil, ki ti je ostalo spominil? Jaz imam specifični okus. Dobro, berem ogromno tudi strokovne literature. Ne? Zadnje, ne vem, recimo Adam Grant Premisli še enkrat in te zadnje knjige, bom rekel, ki so bile razglašene, tudi kot najboljša knjiga v Združenje menedžer. Drugače obožujem Sineka. Sem ga že dolgo časa nazaj prebral, ko še mogoče niti ni bil toliko tu izpostavljen. Drugač pa od leposlovja pa berem rad distopije. Veš, kaj je to? Ne, ne razlaš. Distopija. To so distopijske predvsem serije, no, so to, ko je več knjig. To je neka prihodnost. Ne? Torej, ko gre vse k vragu, ne, je distopijska, potem ta knjiga ti slika to, bom rekel, bodočnost. Ja. Tega sem ogromno prebral. Največji klasik tu je recimo Fahrenheit, se pravi, 1984 in te podobne. Ne. Je pa ogromno zadnje časov tega. Najverjetneje pač, bom rekel, vsi spremljajo ti pisatelji, v katero smer gre svet, malo več je že znanega in zelo, zelo dobre serije nastaja. Nekaj je tudi v filmih. Mm. No, potem pa, kar še zelo rad berem, pa sem večkrat celo prebral, to bo mogoče čudno zvenelo, Gospodar prstano, recimo. Celo serijo. Celo serijo pa Hobita sem dvakrat Gospodara prstano, sem vsaj štirikrat. No, potem... Zdaj je ravno prihaja, oziroma mislim, da življenje, ta Dune 2, ne? Ja, jaz sem že recimo celo serijo Dune prebral že, ko sem bil, ne vem, 19 let star prvič. Ja. Tako da to rad berem. No. Tega malo manj, imam ogromno nekih hobijov, ki zdaj res deloma samo še izvajam. Za enkrat bolj, ko ne samo šport ostaja. Drugač ženo smo oba, mama konja, no, smo jahača, potem sem numizmatik, filatelist, golfist. The best. Polno že vsega sem probal. Probam zdaj, bom rekel, vsakega malo, no, čist tak. Vsakega malo uspe. Kaj dosti pa ne. Hudo. Ne mi poveš še najljubša hrana? Testenine. Ja. To bi lahko jedel vsak dan, cel dan, sploh ni problema. Kakšne posebne karbonara, bolognese? Ne, sploh kaj ne kompliciram. Žena narezila dobro bolognese, to moram pohvaliti, upam, da bo gledala to. Mes poslov. Baš ti poslov. Tako da, testenine, ja, absolutno. Zdaj, glede na to, da živimo v svetu digitalizacije in hiter tempo, če vzameš dele telefon, kaj je najljubša aplikacija, oziroma najbolj uporabljena aplikacija? Ja, Outlook, Viber pa WhatsApp. To je to. Ni TikTok. Ne. No, čeprav so nas na vseh teh predavanjih in coachingih naučili, da se bomo generacije zdaj približali s TikTokom, imam ga naloženega. Nisem še nič ustvaril na njem. Ampak spremljam in dejansko razumem, ja, da bo mogoče treba tudi to malo bolj aktivno uporabiti. Ali pa ekipa moja. Ja, yeah, the best. Miha, še zadnje vprašanje. Mi imamo kar lepo bazo poslušalcev, mladi, pa tudi na drugi strani izkušeni menedžeri, predsedniki uprav. Pa me zanima, kaj bi bil tvoj nek zaključni nauk ali pa naukov, ki bi jih dal našim poslušalcem? Ja, jaz mislim, dokler smo živi, je vse rešljivo. Tako da predvsem optimizem, če lahko se mogoče malo bolj grobo izrazim, imeti jajca, stvari probati pa vprašati, ker pa če ne probaš pa ne vprašaš, ne veš, v bistvu, ne, kaj je. Do takrat je samo nula, ne, pol pa pač lahko ena ali pa nula. In enostavno izkoristiti ta čas, če imaš možnost, se pravi, da si sposoben nekaj dobrega narediti, nekaj več, sabo potegniti celo ekipo ljudi, da vsi skupaj rastemo, potem to naredi. Ne biti len. The best. Dragi, ful dobar. Dragi poslušalci, še enkrat, z menoj je bil Miha Senčar, direktor komerciale in pa solastnik v družinskem podjetju Tenzor. Augusta postaja CEO, tako da the best, držimo pesti, definitivno bomo navijali. Bil je tudi mladi menedžer leta 2021, mentor in pa še veliko nekih drugih klubukov, tudi predsednik Ptujskega združenja menedžer in tako naprej. Tudi član združenja menedžer, pa še kakšen. Tako da, Miha, še enkrat, jaz sem navdušen, hvala za tvoj čas in res, se že veselim, no, da objavimo tale posnetek. Mark, hvala za povabilo, tako da, kadarkoli. Hvala.
Spremljajte nas lahko na vseh 13 kanalih, kot so Spotify, Apple, Google, Castbox in pa tudi YouTube, LinkedIn, Instagram in pa Facebook, kjer imamo že ogromno skupnost, kjer nas je preko 2000. Imamo pa tudi novo spletno stran beyondleadership.se. Se že veselimo vaših novih poslušanj in pa dogodivščin.